pozdravljeni v živo v knjigarni Hiša sanjajočih knjig in pozdravljeni virtualno na Sanje TV. Ali TV Sanje, kako lepše rečemo, se ne vem. Kakor vam je bolj všeč, lahko obrnete slavisti oziroma pravopisniki bodo pa povedali svoje. Najprej, drage bravke in bravci, bi se vam radi zahvalili, ker ste nas obiskali na knjižnem sejmu. Veliko lepih srečanj je bilo, veliko lepih pogovorov in seveda hvala vsem, ki ste prišli, hvala tudi vsem, ki ste domov odnesli knjige založbe Sanje. To pomeni, da berete. Kar ni več samoumevno po najnovejših raziskavah, je padec bralne pismenosti med slovenskimi srednješolci zelo upadel. Nas mora to skrbeti. Nas ne, mi delamo knjige, vemo, zakaj jih delamo, delamo dobre knjige, tako v leposlovju, kot tudi v teoretski misli, zato nas ni strah. Bomo pa zelo veseli, če boste te knjige tudi brali. Pisateljstvo je nekaj, kar je dobilo nov širši pomen, predvsem na letošnjem knjižnem sejmu. Namreč pojem pisatelja se je razširil tudi na tiste, ki to niso, kajti nekateri imenujejo ljudi, politike, ki izdajajo svoje biografije in podobne reči že kar za pisatelje. No, mi ustrajamo pri pisateljicah in pisateljih, ki si res zaslužijo to ime in ki so se zelo nagarali za to, da so spisali svoje dela. Tako sodobna, ki jih redno izdajamo oziroma izhajajo pri naši založbi, kot tudi starejša, ki jih predvsem v naši novi zbirki skušamo približati tudi tistim, ki ne berejo radi. Na kakšen način? S krajšimi knjigami, tanjšimi knjižicami, z manj zgodbami iz sicer obsežnih del. Naša nova zbirka Iskra je v polnem zagonu, nekaj edicij je že zunaj, še veliko več pa jih imamo v pripravi, o čemer pa lahko več pove Rok Zavrtanik, urednik te zbirke. Gonilna sila ne samo te zbirke, ampak cele založbe Sanje. Ja, Kozmo za mano. Hvala, Nada, za besedo. Torej, ta zbirka, tole so prve štiri knjige, ki je končno dobila tudi svojo podobo. Začela se pravzaprav z zgodbami z otoka Vladimira Nazora, sem bil še malo drugačna podoba, pa potem Kajuhom, ampak to je bilo še v nezavednem, zdaj to se je ozavestila zbirka Iskra. Skratka, to je zbirka krajših besedil, namreč slovenska in svetovna literatura je posejana s pravimi, bi rekel, biseri, zlatimi biseri, ne vem, kako bi temu rekel, da ne bo zvenil preveč kičasto, ki jih žal redko ogledajo luč oči bralcev. Naš namen je ta besedila, ta drobna besedila, pač kot je recimo tukaj pater Karel Gržan, misel v ujetništvu velikega inkvizitorja, kot je Marjan Tomšič, prva v seriji knjižic, ki želimo njegovih fantastičnih zgod, neverjetnih srečanja, pa je Duh vojne, tri Bartolove nepozabne zgodbe, aktualne zgodbe iz Alarafa, ki jih je pravzaprav uredila Nada, tukaj ob meni. In pa seveda tale, ki je pa sploh nekaj posebnega, Martin, od Martina Lutra, izpred 500 let iz rokopisov Martina Lutra prevedel, sjajno prevedel naš najnekdajni profesor filozofije Božidar Debenjak, ki bo nocoj tudi naš gost v knjigarni. Torej, gre za v bistvu opomnjenje oziroma poslanico z naslovom Farrarjem, da pridigajo zoper dobičkarstvo. Ta poslanica je še danes nezaželena, celo prepovedana na nek način, sramežljivo jo skrivajo celo izbrana dela, najbolj reprezentativne knjige Martina Lutra. Ko jo boste prebrali, boste razumeli, zakaj. Jaz si bom pa dovolil samo eno misel prebrati, ker si jo ti že velikrat slišala, ampak mogoče pa poslušalke in poslušalke še niso. Kdor peko vzame kruh z police, ne da bi trpel lakoto, ta je tat. Če pa to stori v stiski lačen, je naredil prav. Zakaj dolžan si mu dati in mnogo tega?
Torej, ta stavek v bistvu razloži to, kar smo se prej pred tem prenosom živom pogovarjali o zakoni in zakonolomstvu. Ne? Kadar zakoni prestopijo meje etike, je naša dolžnost, da jih ne sledimo več. In danes živimo v času, ko se nam zapoveduje in poveljuje z dobičkarstvom, ki ga pa Martin Luther tukaj v tej knjižici postavi na pravo mesto. Vemo kam. En medklic, ne vem sicer, če je ta zgodbica resnična, ker tisto, kar se objavlja na družbenih omrežjih, ni vedno verodostojno, ampak malo potem, ko smo mi spravili na svitlo tole knjigo, sem prebrala, da je eno sodišče v Italiji, ne vem, ali je bilo to sodišče nižjega ali višjega ranga, dosodilo, da če kdo, ki je lačen in reven, ukrade hrano v trgovini, to ni kaznivo dejanje. Tako da mogoče se pa vseeno nekaj premika. Ja, se in se bo moral premakniti. Se premika, sem na žalost moramo iti skozi te neumne, brezumne pač procese, ki se dogajajo, nasilja, vojn, prevaranstva. In, ampak zvezda pred nami je zelo jasna in vemo, kam moramo iti. Jaz sem dala še en kratek EPP vmes, ki pa ni EPP v smislu propagande kakšnega Goebbelsa ali pa Bernaysa, ampak je zelo iskren in zelo resničen. Te knjižice imajo še eno vrednost in sicer, da jih lahko resnično vzamemo s sabo in namesto, da brskamo po telefonu, ko potujemo z vlaki slovenskimi, ki so zelo počasni in vzamejo veliko časa, lahko po moje na eni vožnji od Ljubljane do Celja, recimo, eno od teh knjižic v miru preberemo. Gotovo nam bo bolj koristilo našemu duhu, naši pameti, pa tudi in predvsem našemu srcu. Še kaj dodava okoli zbirke Iskra ali se pomaknemo naprej? Mogoče bi rekel sem to, da te knjižice so res namenjene nekako za današnji čas, ko nam vsem nekako primankuje časa, pa tudi denarja. Ne? Vemo, da kupna moč pada in knjiga ni nekaj, kar daš špecerijo, ne? Ker ni nujna. Danes je zunanjost pomembnejša od duhovnosti, ne? Knjige so duhovne, naša duhovna oblačila, tako da knjižice so zelo cenovno dostopne, na voljo hiši sanjajoči knjig in sanje, ekskluzivno, v zelo redkih knjigarnah, ker drugače to ne zdrži ekonomija, ampak vi lahko za 3, 4, 5 evrov dobite sijajno zgodbo, ki jo boste po mojem, tudi ko boste se vračali nazaj z vlakom v Celje, še enkrat prebrali, ker so res tako dobre. Prav, hvala, Rok, potem pa zima, zima bela, vrh gore se dela, pa tako je bela, da bo Andreja prišla. Vzela te pa ne bo. Andreja Udovč, prevajalka, urednica, čudovita knjiga, Ellie Smith, Zima, eden od delov tetralogije. Pomlad je v prihodu, a ne, ampak bomo še malo počakali. Zima je ena od knjig, ki je išla sicer že tam nekje spomladi, pa ji nismo namenili pozornosti, ki si jo zasluži. Namreč iz osebne bralske izkušnje bom rekla, da je to sijajna knjiga, mogoče ni pogodu čisto vsakemu, ampak če si vzameš malo časa, če se odpreš, pa ugotoviš, da je to knjiga, ki te res lahko posrka vase in ti veliko da. Ampak več o tem bo povedala Andreja. Najlepša hvala za besedo, Nada, in za te bralske vtise, ki so vedno res dobrodošli in dragoceni, zaradi tega, ker takrat, ko se zaljubiš v neko knjigo, jo potem prevajaš, si lahko tako v tej zgodbi, v tej materiji, da je potem vedno dobrodošlo slišati od zunaj odzive in vtise. Zame je bila Ellie Smith res eno tako odkritje, sodobno vrhunsko pero, ona je škotska pisateljica, kar je drugače kot britanska, ne, čeprav recimo Irish Times zapiše, da je ena najboljših sodobnih britanskih romanopisk, ampak se vidi iz njenega sloga, iz načina, kako pristopa do tem, da je res škotinja in tako. Jaz bi mogoče samo sebe vprašam, ne, na kaj pomisliš, ne, ko rečem zima. Zame osebno so to lahko ene take zelo romantične stvari, ampak mislim bolj v smislu
romantike kot literarne dobe, ne neke poceni romantike. Je pa to tudi resnobnost, neke vrste izkristaliziranost in sloga in zgodbe. Tu se mi zdi, da zima, ki je letni čas, ki kot piše Alice Smith, nas uči preživeti. Se mi zdi, da je to letni čas, ki nas ki nam to res nekako utke to v nas. No. Kar se tudi navezuje na to, kar je Nada rekla na začetku, da je treba z neko resnobnostjo te kriterije držati, tudi kar se pisateljskih peres tiče in recimo Alice Smith je zagotovo eno od takih. Zdaj, kaj je v tej knjigi, ki je del kvarteta Letni časi, širšega romanesknega cikla, nagrajenega med drugim z Orwellovo nagrado, pa potem posamezne knjige so recimo prejele nagrado Kosta, nagrado Encore, potem je bila nominiranka za Bookerjevo nagrado in tako naprej, skratka lepo sprejeta. V zimi pa Alice Smith v sredi te mračne dobe postresničnosti izpiše zgodbo, ki je pravzaprav v končni fazi, čeprav gre a ne nada skozi taka skozi mračnost, v bistvu potem prevlada nek veder pogled na to mračno dobo. Namreč, zdaj pa, če si predstavljate, v 15 sobni graščini, stari, v Kornvalu, se znajdejo štirje ljudje, ki so tujci, na nek način, čeprav so družina. Spravi, imamo eno tako super nastavek za božično zgodbo. Ena od teh krilatic medijskih gre tako, da je to sodobna božična pesem v prozi. Vemo, kaj je Dickens približno, recimo, ne, čeprav to je nehvaležno reči, kaj je pisatelj želel povedati, ne? Ampak zagotovo nas božična zgodba uči ali pa nam pokaže neko sočutnost, neko odpiranje srca in tudi ta zima se mi zdi, da nekako prispeva k temu, da se lahko ta božični duh razlije na zemljo. No. Tako, ne vem, da mogoče še, da, ker je vedno fino, no, da se povežejo ti brazke, ti si, kaj je tebi pustila zima? No? Mislim, da si kar vse povedala. Tako da ja. Težko okej dodam, ne, zdaj ta osebna bravska izkušnja je pa tako ali tako pri vsakomor drugačna, ne, tako da. Ne, se mi zdi, mogoče ena stvar, no, ki sem se jo še spomnila, Alice Smith, ne, ona je pisateljica starejše generacije, ampak kar zna odlično, je to, da poveže različne generacije in tudi tukaj in potem v naslednjih romanih, ne, ki so pomlad, poletje in jesen, ne, še del tega cikla Letni časi, to tudi nadaljuje s tem in to je, da zelo dobro poveže pač različne generacije. Ne? Se pravi, ima skoraj vedno neko mlajšo generacijo, ki pač ki ima nek svojo vizijo, svoj pogled na svet, potem pa starejšo generacijo in potem ti ta stikanja teh svetov in skozi to v bistvu neka slika današnjega sveta, ki je pri Alice Smith zelo izostrena, zelo tudi družbeno kritična, mislim, in ti res prebuja pač nekaj v tebi, daje ti veliko. Tako da romanesni cikl za zahtevnejše bralsko občinstvo, ampak prosim, ne se ustrašiti, ker je v bistvu pod to resnobnostjo in ostrino ena taka izjemna toplina. No. In jaz bom dodala tudi izjemno dobro prevedena knjiga, delo Andreje Udovč. In tega res ne govorim kar tako. Vsi bravski sladokusci, ki vedo, kaj je lep in dober literarni jezik in ki vedo tudi, kako težko je prenašati iz enega jezika v drugega ta občutek, o katerem si govorila, ne? Ta pisateljski dotik,
Mislim, da si upravila sjajno delo, tako da hvala ti. Najlepša hvala. Naj, zdaj so te pa še bralci, upravite sjajno delo, ker pač seveda vsako literarno delo zaživi in se na novo ustvari šele skozi bralsko izkušnjo. Tako da naj bo dotik milosti na vsaki strani. Evo. Ja, hvala, Andreja. Hvala. Nadaljujemo pa še z dvema knjigama, ki sta išli ravno med sejmom. Ena mečkano prej, ena v tistih dneh, ampak se zakaj omenjam skozi ta sejem. Verjetno zato, ker nam je bilo tam fino, ker smo se dobro počutili, srečali se z ogromno ljudmi, s katerimi smo navezali nove stike ali pa obnovili stare. Milenko Jergovič, Trojica za kartal, Jergoviča slovenskim bralcem ni treba posebej ali pa na novo predstavljati, mislim, da je mnogim zelo ljub in ima zelo zvesto publiko tudi pri nas. Kar je pa posebnega pri tej knjigi pa je, da jo piše iz neke nove perspektive. Kot sam pravi, se je vse spremenilo od takrat, ko je pisal Sarajevski Malborov, tudi podnaslov te knjige je Sarajevski Malborov Remastered, in da se je tudi on sam močno spremenil. V bistvu ne vem, kaj naj dodam k temu, ki si tako lepo povedala, res. Jaz samo upam, da bomo knjigo in enako vela za še drugega, pač kultnega, bi rekla, avtorja. Zelo ki je pa manj znan v Sloveniji, ja, ne? Ja, Bekim Seranović, Nikamor od nikoder, da bomo knjige predstavili, obe knjigi, tako kot se spodobi. Z avtori? Po novem letu. Da. Mogoče bo tudi Milenko Jergovič, mislim, da ga že 4 leta ni bilo. Naš gost, upam tako, no, smo pač v stikih. Kaj naj rečem, tudi Bekim si zasluži posebno pozornost. Žal se danes prevajalka Bekima Seranović, Dijana Matković, ni uspela udeležiti. Tudi Aleksandra Rekar, prevajalka Trojice za kartal, se ni mogla, kaj ne rečem, delo, oblikovanje naslovnice Trojice za kartal je delo pač našega mojstra, ki že od začetka založbe sanje z nami, Boštjana Pavletiča. Tale dizajn je delo naše Vesne Mesec, oblikovalke in ilustratorke. In pravzaprav ne vem, kaj naj dodam. Jaz bi samo rekla, da sem eno zgodbo bolj natančno tukaj prebrala, ostale sem žal do zdaj lahko samo prelistala in mi je segla v srce, Pero magacinar je njen naslov in to zgodbo sem tudi posnela, tako da jo lahko slišite na Sanje TV, če vas bo morda zmamila k branju cele knjige. Tako žalostna je, ampak z nekim takim svojvrstnim humorjem, ki ga Milenko Jergovič premore, vseeno nismo preveč potrti, ko zgodbo preberemo do konca, seveda pa ne morem izdati konca, ker bi vam pokvarila branje zgodbe. Ja, mogoče lahko to rečemo, ne, da obe knjigi povezuje pač ta izredno traumatična izkušnja, ki se je zgodila z vojno Jugoslavije in njenim razpadom, travma, ki še danes ni rešena in v bistvu Milenko Jergovič, Bekim Seranović in pa mogoče omeniš Marka Tomaša, katere knjiga Utopija v kratkem izide. Mi smo zdaj objavili 3 njegove pesniške zbirke, ne. Smo imeli zdaj vmes premor, medtem so se pa njegove kolumne, ki izhajajo v Večeru pod imenom Pisma z juga, namnožile, tako da bo tudi knjiga, mislim, preko 300 strani obsegala od Marka Tomaša, ampak tudi Marko Tomaš, ki gre pa mogoče na drugačen, zelo liričen način v globino v bistvu te bolečine, te v bistvu zadnjih vprašanj, ki se zastavljajo v zvezi s vsem tem in usodo pač nas vseh in posameznikov v teh čudnih časih. Ne? Ja, pri Begimu Seranoviču bi mogoče dodala samo še to, da je zelo dober uvid v to večno razseljenost, ki jo ogromno ljudi danes doživlja, ogromno beguncev, ko nisi nikjer doma, ko ne veš več, odkot prihajaš, ker se je svet, v katerem si zrasel kot otrok, popolnoma spremenil in kot je tuji drugi svetovi, njega denimo Norveška, dolgo časa je živel na enem norveškem otoku, ne sprejmejo, če pa naj se še tako trudiš. A ne? Tako da je tudi o tem, da smo vsi nekako, dobro, ne vsi, ne mi vsi, ampak veliko ljudi, razseljenih beguncev, ki tavajo po svetu sem in tja in si želijo toplega doma, ki ga
ni in ni. Ja, ja, mi imamo tukaj to dom. Zdaj si dotaknila področja, kjer lahko nadaljujemo. Jaz se bom zdaj kar prepustil besedo za naprej. Ne? Uh-huh. Potem bi pa jaz povabila Saro Špelec, da skupaj predstaviva knjigo Salam tebi, Dalgat, Alise Ganijeve. Kako si vstopila v te zgodbe, namreč Alisa Ganijeva je, to je njen prvenec in dobila je zanj tudi nagrado, izjemno je cenjena v nekih drugih okoljih, v slovenščini pa se, če se ne motim, z njo srečujemo prvič. Prvič? Ja. Je, jaz sem vstopila v njene zgodbe kot en umestni člen, namreč malo sem pregledovala, ali se vse sklada lepo slovenščino in ruščino in moram povedati, da prevajalec je bil pa Tomaž Severno, da si ne bom zdaj kakšnih drugih zaslug še lastila. Zelo zanimiva pisateljica je, ki je za svoj debi tudi dobila nagrado, tako prestižno in mogoče kot zanimivost povem, da se je prijavila pod moškim psevdonimom, ker ona je drugače tudi literarna kritičarka, pa se je zdaj znašla prvič na drugi strani. In potem niso mogli verjeti nekateri člani žirije, da je to napisala ženska, čež da je to izključno moško pero, lahko napisalo karkoli že to pomeni, ne? Ker bravci se delimo, mislim, bravci ne delimo na peres, ampak delimo na dobro ali slabo literaturo, po mojem. In vsekakor bi to uvrstila med dobro. Takšen zanimiv vročekrven jezik, ki odraža ta kolorit najjužnejšega dela Rusije, Republike Dagestan, kjer je ogromno različnih kultur, nacionalnosti, jezikov, lingua franca je ruščina in tudi Alisa Ganijeva je rojena v Moskvi, kasneje pa je mladost in pa otroštvo preživljala v Dagestanu. No in potem se poigrava skozi te zgodbe na različen način z raznimi problematikami njihovimi povezane s tradicionalnimi prepričanji, z nekimi religijskimi trenji, tudi s vprašanjem jezika, popelje nas tudi na koncu samo v Rusijo, na Vanzeju se znajdemo. Skratka, približa nam kulturo svojega Kavkaza in to je bil tudi njen namen, da prestolnici, v kateri je bila rojena in tamkajšnji javnosti, predstavi skozi literaturo, ki je pri njih včasih malo zaprašena in iz tega se tudi ponorčuje, iz nekih zakavkaških literarnih krožkov in tako naprej, ki ne spušča zraven mladine in novih zanimivih peres. Skratka, želela je Rusom pokazati, kako pa tam živijo. No. In je zelo zanimivo tu in tam celo taki detektivski razpleti na koncu, izreden občutek ima za gradnjo zgodbe, jezik je poln nekih ne samo mladostniškega slenga, ampak tudi različnih prvin, ker jemlje seveda iz različnih jezikov, tam govorijo mislim, da 11 jezikov ali celo več, skratka, zelo priporočam knjigo v branje. Se ti zdi pomembno, da se srečujemo z avtoricami in avtori iz nekih kultur, ki nam niso zelo blizu oziroma nam niso dosti znane, ne? Ker v resnici pač človek, ki bi videl, aha, ruska avtorica piše v ruskem jeziku, ne bi takoj na začetku zaslutil, da gre za nek precej drugačen svet od recimo sveta, ki je v ruski prestolnici Moskvi, da so ti ljudje zelo drugačni. Se ti zdi, da dobro naslika značaje in tudi kulturo tega prostora? In zanimivo se mi zdi, kako se zna hudomušno, da rečem, iz svojih ponočevati, pa tudi iz Rusov na drugi strani. No. Silno pomembno se mi to zdi. Tudi zame je bila, moram reči, odkritje, čeprav sem najprej bolj gledala med vrstice kot med motiviko in simboliko in sem potem morala vse skupaj še enkrat vsaj preleteti. No. Zelo pomembno je. Je en tak svež glas, tako jezikovno kot tematsko. Mislim, da sva napeljali k branju
vsaj kolikor medve lahko, a ne vsak se seveda potem odloči sam, po kateri knjigi bo posegal, ampak jaz priznam, da je še nisem prebrala, zato pa imamo tebe, ki si nam lahko povedala zdaj iz prve roke, kaj ta knjiga pomeni, komu bi lahko bila všeč oziroma zakaj jo je vendarle vredno prebrati, ne? Če mogoče še naslov pojasnim. Ja, prosim. Salam tibi dalgat, se pravi salam tebi dalgat, salam je arabsko, pozdrav, ki nekomu zaželiš miru in zdravja. In jaz mislim, da s tem naslovom nagovarja čisto vse. Ne samo bravk ali bravcev, ko smo prej govorili o nekakšnih peresih, ampak miru in zdravja si želimo in ga potrebujemo vsi. Sara Špelec, hvala ti. Hvala. Za tale uvid v roman Alise Ganijeve, Salam tebi, dalgat. In Nikola Tesla nas čaka. Evo, mene spet. Ja, Rok je prinesel v sabo eno drugo knjigo. Ja, ali... Ta je najnovejša in ja, seveda, lahko prosim, izvoli. Jo, jaz se pravičujem, kakor takole. Hvala sem sem še nekaj dodati, no? Ker tole Sara Špelec tako lepo zdaj povedala o knjigi Salam tebi, dalgat. Alisa Ganijeva je pripravljena dati intervju za Sanje TV, samo rabi sogovornika. To je ena stvar, druga stvar, ki bi bo mogoče omenil. Da ne povem, da podobno velja tudi za Izabela Jende pa Elif Šafak, ampak o tem, o tom potom, ne. Skratka, se upravičujem, bom zdaj naredila povzetek tega malo skrivnostnega, zagonetnega stavka, ki ga je izrekel Rok. Namreč v dogovorih smo in kmalu bomo to uresničili, se pravi, imeli nekaj pogovorov z našimi avtoricami in avtori nadaljavo, seveda, če bi imeli kupe denarja, bi jih z veseljem pripeljali sem in jih gostili nekaj dni v Ljubljani, da nas spoznajo, ampak mislim, da smo se že vsi skupaj toliko navadili in da so tudi pogovori nadaljavo lahko zelo prijetni, zelo polni in bogati in ne obljubljamo datumov, obljubljamo pa, da bomo to uresničili, a ne, Rok? Ja, ja. In še ena stvar, ki smo mi Saro klele že, ki bi omenil, je, da Sara prevaja knjigo Andreja Belija, Srebrni golob, gre za zelo zagoneten prevajalski podvig, ki je upam, da bo spomladi ugledal, ne? Luč bralcev, rečemo. Tako da, evo, to sem hotel. Preden preidemo, zdaj, ko sem luč omenil, zdaj pa je čas za Tesla. Ja, ker, je čas za svetlobo. To knjigo sem, ki sem jo prej vprašala, prinesel zato, ker to je najbrž eno pač zelo pomembno delo slovenskega teslologa, ki velja v mnogih pogledih za izredno zanimivo, žal prevelik, prezahteven prevajalski izziv za tuje jezike, ne? Bog jim pomagaj, ne? No, ampak to je zelo pomembna knjiga na tisoč straneh, on se je 8 let ukvarjal z raziskavo, ne povem, da Miran Brhavec pripravlja tudi novo knjigo, Nikola Tesla v Sloveniji, ki bo sploh ekskluzivno delo, ker gre za obdobje, ki je najmanj raziskano. In prav Miran Brhavec mi je tudi omenil avtorja Zajferta Marka in ga pohvalil kot najbolj verodostojnega biografa Nikole Tesle. In to me je spodbudilo, da sva z Andrejo na knjižnem sejmu, bilo lani, na Frankfurtskem sejmu, ko sva zagledala to knjigo, sva brez razmišljanja, to bomo naredili. In zdaj je knjiga pred nami. Žal prevajalca Aleksandra Urbančiča ni z nami, ker je pač zbolel. Tako da je name padla ta naloga, oziroma na naju. Vse ti tudi se veliko z Nikolo Teslo ukvarjaš. Lahko mi dva, kaj zdaj no, poveba. Mislim, da je to pretirano reči, da se ukvarjam z Nikolo Teslo, tega si ne bi drznila trditi zase, ampak ja, zadnje čase pač malo več brskam in v resnici prihaja k meni, ne, tudi skozi knjigo, mislim, da mi lahko to omenimo, ker nismo take vrste založba, da ne bi omenjali drugih, se pravi skozi knjigo dopisovanje Nikole Tesle in J.P. Morgana, ki jo je izjemno dobro pripravil Tibor Hrs-Pandur, namreč to je neverjetno delo, podobno kot delo našega pisca Mirana Prhavca ali pa
tale biografija Sajferja. Skratka, vse te knjige se nekako, kar zadeva mene, nekako povezujejo. Ne? In jaz upam, da se bo iz tega spletla ena taka dobra povezovalna zgodba in da bomo nekoč naredili en tak, ne vem, ne glih starogrški, ampak en simpozij na temo Nikole Tesle in z vsemi temi avtori, z vsemi, ki se z njim ukvarjajo in seveda tudi širšo publiko morda poskušali razsvetliti ta fenomen. Ne? Ker meni se zdi zanimivo pri Tesli ravno to, ne? Da se mnogim se zdi, da ga poznajo, da ga zelo dobro poznajo in nekateri ga res. Ne? Mnogim nam se tudi zdi, da ga še kar poznamo, ampak ali ga res poznamo, ker vedno znova prihajajo neka nova dejstva, neke nove zgodbe, neki novi podatki, ki osvetljujejo to podobo ali pa recimo spreminjajo neka prejšnja verjetja v povezavi z Nikolo Teslo. Ne? Tako da mislim, da je to neka raziskava, ki še zdaleč ni končana. Ja, in ni zaraziskana in v bistvu, ko bom rekel, podnaslov knjige je Čarodej v vojni, v angliško Wizard at War. V bistvu gre za njegov v bistvu spopad, ali kako bi rekel, njegov boj za investicije, ki jih je potreboval, da bi speljal svojo vizijo. Mi bežno poznamo vizije Nikola Tesla, ampak v detajle pa ne. In nekdo se je zelo potrudil, da jih ne poznamo. Zakaj se je potrudil in kako se to danes odraža? Odraža se tako, da je njegova rokopisna dediščina, ki se nahaja večinoma v muzeju Nikola Tesla, še danes tako rekoč nedostopna javnosti. Ko sem jaz enega od vodij muzeja pred nekaj leti vprašal, kakšen je postopek, kako lahko dostopamo. Torej, postopek je tak, da potrebuješ soglasje treh, mislim, da ene mednarodne in dveh in ministrstva za kulturo Srbije, ne vem še koga, poleg direktorja. Potem pa imaš dovolenje, mislim, da mi je rekel uro in pol, da si noter s tem, da moš vedeti, kaj naročiš, predtem moš podpisati izjavo, da ne boš ničesar prepisoval, tudi svinčnika ne smeš sabo vzeti. Skratka, ni samo res, da izumi in delo Nikole Tesle, njegova vizija buri duhove našega časa, ampak jih več kot buri. Danes je Nikola Tesla izjemno aktualen, pa ne samo zaradi Elona Muska, ki je v bistvu bleda senca tistega, kar je Tesla napovedal, če se drznem to reči, ker o Tesli in tukaj veliko. Zanimivo je tudi to, ne? Mislim, Tesla je dajal, tako rekoč, večji del svojega življenja redne novinarske letne konference. Kje so te intervjuje? Ne? Po internetu kroži vse mogoče, velike tudi, kot Miran upozarja, fake intervjuje, ne? Ker niso resnični. Skratka, njegovo ime se zlorablja. Dejstvo je, da je v tem konfliktu, ki ga tudi med J.P. Morganom, ki je bil njegov glavni, v bistvu investitor za njegov glavni projekt, ta Wharcliff, ne? Stolp, ki je bil popolnoma prebojen vizionarski, ker je v bistvu šel tako daleč do današnje uporabe mobilne tehnologije, interneta, predvsem pa brezžičnega prenosa energije in tako dalje. Projekt, kot vemo, je bil ne samo zaštopiran, ampak je J.P. Morgan naredil vse, da je preprečil, da bi kdorkoli, ki je imel res denar, investiral v nadaljevanje tega ja, projekta. Ja, on je preprečil že s tem, ko je odkupil 51-odstotni delež. Od Tesla je imel tisti en odstotek viška, ki mu je omogočal, da kontrolira cel projekt in seveda ja. Ni mislim, bilo težko ne, zaustaviti. Mislim, nekaj, kar je, izven dvoma, da je Tesla želel delovati za dobro človeštva in planeta. To je izven dvoma. In dejstvo je, da je to prišlo v nek kolizijo in totalen konflikt z kapitalom, z dobičkarstvom, ki smo ga prej omenili, ki je ugotovil, da je to no-go za njih, ker če se bi začel dogajati po Teslovi viziji, potem ne bi mogli več špekulirati, goljufati in izvajati svoje piratiziranje mislim, svetovnega bogatstva in celo človeškega uma. Zdaj, po nekih teorijah celo je, bom rekel, ta isti kapital, ki je to zavrnil, po drugi strani hotel to sam razvijati zase in danes smo do neke mere priča zlorabi teh znanj, ki so mimo public domain znanja. Ne?
če si dovolim, ampak to je že pa sivo področje, o katerem ne, je vse polno min, tako da se bom tukaj ustavil. Je pa velik znak za to, da se uporabljajo tehnologije, ki danes nam niso znane in to zoper v bistvu človeka in človečnost. Nažalost, ampak to se bo gotovo obrnilo. Tako da Tesla je bil izredno razočaran in prizadet zaradi tega, ker so bili njegove ključne v bistvu vizije zavrnene. In kaj naj rečem, mogoče vemo, da je zadnja leta hranil golobe in imel odnos poseben z njimi. Jaz mislim, da jih moramo vsi začeti hraniti. Resno mislim. In nehati se ukvarjati s tem, kar nam govorijo, da je najpomembnejše. Mislim, ne vem, denar, dobički, ne vem. Mogoče rok za tiste, ki so prebrali Prhavčevo knjigo, a ne, ta knjiga je praktično razprodana je in izjemno razprodana, uspešna. Zadnji izvod. Kako se morda ti dve deli dopolnjujeta, a ne, zakaj bi po branju te knjige vzel človek v roke še tole in dobil še bolj kompleksno sliko? Ja, to sta v bistvu zelo nezdružljivi deli, ne, ne vem, kaj bi rekel. Torej, to je zelo natančno, strokovno, upravljeno delo, kjer imaš zelo obsežno v detalje z vsemi referencami razložene, mislim, posamezne faze. On se tukaj ukvarja osredotoča na njegova potovanja v Evropi, ne, njegovo življenje v Evropi. Miran res ogromno ve in to se vidi tisoč strani, ne. To za njega niti ni, ker je nekaj iz to strani je izločil in prišparil za posebno knjigo Tesla v Sloveniji, ne, ki jo bomo upam morda konec prihodnega leta ogledali končno. Dočin ta knjiga se pa vidite pa napisal Američan, ki ve, kako je treba pisati, da bralca držiš v napetosti, na kar se Miran požvižga. Ne. No, ampak pol je to v resnici se krasno dopolnjujeta lahko, ne? Ja, v bistvu se na nek način dopolnjujeta, ne? Ko vene, Mark Seifert sodeloval tudi z Tiborjem, ki je pri knjigi Korespondenca Tesla, J.P. Morgan. Nista se vedno strinjala, to moram povedati, to mi je Tibor povedal sam. Tako se bomo pa danes o čem strinjala. Lahko to povem javno, ne? Pač vsak ima neke svoje interpretacije, ne? Tako pač je, ne? Kaj si mora frizura popraviti? Ne. Jaz sem samo še nekaj bi rada povedala o tej knjigi. Namreč v povezavi s tem, kar se nam je zgodilo na knjižnem sejmu, bil je dan, ko se je Sanjam zgodila Sanja. Namreč Sanja je 8-letna deklica iz tam nekje iz okolice Maribora in ona je prišla šolo na knjižni sejem in potem nisem mogla verjeti svojim očem. Pride ta deklica k prodajnemu pultu, sto Tesla, Seifertovo knjigo v roki, jo izroči suvereno naši prodajalki Ani in reče, da bo to ona kupila. Potem sem pa ravno stala zraven in sem jo vprašala, ja, Sanja, oziroma tako, če nisem vedela, da je tako ime, ja, a pa boš ti res brala to knjigo? Pa rekla, ja, bom jaz brala, ne. In potem je rekla, no, če je pa dobra, bom jo pa dala še mami, pa mamici in atiju za prebrat. In tako da, mislim, in to je bil pač en tak utrinek. 8-letni otrok, ki za svojo žepnino kupi knjigo in se odloči, da bo prebral nekaj od Tesle, mislim, nekaj, ker knjigo, skozi katero veje Teslin duh, je že en znak, da je Tesla v zraku. No. To sem želela povedati in zato se tudi tako zahvaljujemo našim bralkam in bralcem za ta, za take trenutke. Kaj že kak odziv? Sanja, če si slučajno kje in to poslušaš ali pa če te kdo pozna, se priporočamo za tvoj cenjen bralski odziv. Takih bralk ste deklica še nekaj. Jo pa čaka za 8-letnico izjemno težka naloga, namreč knjiga je tudi za nas, ki nekaj vemo, pa smo dali skozi neke šole, izjemno zahtevno, na katerih pogledi strokovno, namreč ker govori o teh znanstvenih pojmeh in tehnologijah, ne, s katerimi se v vsakdanjem jeziku ali pa tudi na fakultetah zelo redko srečujemo. In v bistvu daje zelo velik miselni izziv, tako da mogoče bo Sanja ena od tistih, ki bojo nadaljevali tam, kjer so si nekateri prizadevali, da bi se Tesla ostavil. No. Prav, potem pa mogoče lahko zdaj gremo napoved. Še na povedi
novih izidov, nekaj jih bo še pred Božičem. Ja, ne? Zdaj, ne vem, Andreja, se bo še ti pridružila. Ena od njih mogoče ti napoveš slikanico Lele Benjatin, potem bo pa Andreja še, ja. Ja, slikanica Lele Benjatin, ravno danes potrjujemo še zadnje datoteke tisk za, mislim, da za 4 knjige, ne? Ne povem, da je letos zelo odbasanima rekordno število edicij. Mislim, da smo blizu 50 knjig, kar je vsaj 15 več kakor lani, če se ne motim. Tudi razmer, kar je odraz deloma razmer, da nas razmere silijo v vse večjo produkcijo, naklade padajo in v, kako bi rekel, no, je kar boj. Po drugi strani pa tudi to, da nas nagovarja cela vrsta izredno zanimivih zgodb, knjig, ni mine dan, da jih nekaj ne dobimo v branje in je tako. No, knjiga Lelenjatin, to je v bistvu zgodba za, bi rekel, otroke, mladino, pa malček tudi za nas odrasle. To je v bistvu zgodba, bi rekel, kako so lisica, volk in medved, ja, kako je že pol naprej. Ne spomnim se točno. Skratka, ustanovili so eno zgodba, tako celico diverzansko in so... Ja, ja, ja. In so v bistvu vzeli zadeve, ker pač nekdo ne skrbi za okolje, nimajo čistilne naprave in tako naprej, in pa živali umirajo, vse so bolne, obolevajo. In pa dokler ne ugotovijo, da se morajo povezati in lepo aretirati onega varnostnika, lastnika skenslati in v bistvu narest in gotovijo, da lahko sami rešijo zadevo. Tako, zdaj sem zelo banalno povedal, mislim pa, da bo Lela to z veseljem v kratkem, ko bo knjiga zunaj predstavljala, bomo pa pravzaprav šele januarja za res promocijo naredili. Ne povem, da je ta ilustratorski izziv sprejela pač mlada sijajna Melanie Habjanič, ilustratorka, to je njen prvenec, likovni, tako da bo danes, jutri, ko se bo tiskal, bo zraven strojev nadzirala, če so pravilno ujeli barve. In tukaj se ostavim. Uh-huh. Ostale okay. Knjige bo pa Andreja. Ja, ampak mogoče lahko, ko si omenil zdaj ilustratorko, vprosti Andreja, sam še minutko, poveva tudi, da se počasi razvija tudi prodaja ilustracij naših ilustratorjev tukaj v knjigarni Stanujočih knjig. Ja. In da bodo večinoma vsi, ne, ali pa skoraj vsi, ki so kadarkoli sodelovali z založbo Sanje kot ilustratorke in ilustratori, počasi začeli ponujati svoje likovna dela v taki ali drugačni obliki, formatu, tudi v knjigarni. Ja. Gre za idejo, ki je pravzaprav kar stara, ampak zanjo preprosto nismo imeli časa, smo jo pa začeli v zadnjih tednih uresničevati, tako da trenutno na našem regalam ilustratorskem, kako ne bi rekel, je na voljo, so na voljo ilustracije, ne vem, naš Mojce Cerjak, Mojce Fo, pa Sanja Žagar, v kratkem se pridružijo ilustracije Gorazda Vahna, Polona Lovšin, Maje Kastelic in tako dalje. In jaz upam, gre za pač komovane lepotiske, a ne? Večinoma morda tudi tu pa tam kakšne originale in upam, da bo to postalo eno od pač zavetišč vrhunskih slovenskih ilustratorjev, pač v Ljubljani, tale knjigarna na Trubarjevi ima kar precej obiska tujcev, ki sicer so očarani nad knjigarno, ampak nimajo kaj dosti izbere zakupati, ker naše knjige še niso vse prevedene v kitajščino, pa angleščino, pa ruščino, ne, in tako naprej. Tako da upam, da jih bojo te ilustracije tudi njih navdahnile, po drugi strani pa tudi, da si bomo podarjali lahko nekaj lepega, nekaj trajnega, kako naj rečem, to je to. Hvala, Rok. Okay. Še eno novost imamo in en ponatis, pa bova z Andrejo še o tem spregovorili nekaj besed, pa vidim, da imaš še nekaj v glavi, ja, oziroma v rokah. Izvoli, Andreja. Eden od prihajajočih otroških romanov, ki bo
upamo, da zune še pred iztekom tega božičnega časa, oziroma da ujamemo to decembrsko praznično razpoloženje, je roman Deklice, otroški roman Deklice, Anet Schaap. Anet Schaap je nizozemska pisateljica, dobitnica Zlatega peresa, ki jo morda že poznate po Lučki, tej lepi, rahločutni zgodbi o piratih, o svetilničarjevih čerki, o pravličnih biti, o plavutku in tako naprej. Res en izjemen, rahločuten roman, ki je v tej kvalitetni otroški literaturi, mislim, to je danes tako zelo pomembno in potrebno. No, in Deklice so pa naslednji tak otroški roman, krasijo jih čudovite ilustracije v tehniki lesoreza, v bistvu take črno-bele, tako kot Lučka je tudi lepo ilustrirana. In kaj je sedaj v Deklicah? Imamo en tak zelo zanimiv twist, te iz sodobne, Anet Schaap zajemlje iz sodobne, klasične, zakladnice, pravljic in potem naredi sodoben zasuk, pet Grimovih pravljic in dve Perojevi in jih čisto nekako za 21. stoletje, ne, tako kot naša deklica z žigalicami izpod peresa seveda Hansa Christiana Andersena, ki jo je Polona Lovšin, ilustratorka, tako sodobno, posrečeno, mislim, res izjemno, globoko zasukala. Tudi tukaj Anet Schaap naredi podobno in recimo, ne vem, Metka, ne, dobi sestro, ne, ni Janko, Trnuljčica se malo drugače prebuja iz tisočletnega spanca, imamo princese, imamo pošasti, imamo deklice ugotovijo, da princev na belem, rjavem in črnem konju niti ne potrebujejo več, ker se znajo rešiti same z opolnomočenjem, s svobodo, s željo po priznanju in je v bistvu pod to pravično prejo je pa to, kar je značilno, ne, za res odlične, za globoke pravljice izpod peresa klasikov, to, da ti povejo nekaj resničnega o svetu, nekaj, kar te spremlja kot popotnica vse življenje in mislim, da bodo marsikateri deklici eno to, Nada, kako ti se znaš tako dobro izraziti, pa to kopreno čez oči, ne, da se gleda skozi neke sanjarije na svet, mislim, da bo to lahko marsikateri deklici, pa tudi dečku odgrnile in da bodo prispevale k temu, da potem se uresničujemo skozi sanje, ampak da se uresničujemo tako kot svobodna, avtonomna bitja, tako dečki kot deklica, tako ženska kot moški. Tako da ilustracija naslovna bo lisička, taka v oranžnih tonih, da jo boste prepoznali in res priporočam, ok, Miklavš je že za nami, Božičkom, Dedkom Mrazom, Babica Mraz, zelo priporočam. Hvala, Andreja. Še eno knjigo moramo omeniti, ki je že dolgo, dolgo razprodana in ljudje, vi, drage bralke in bralci, velikokrat povprašate po njej, no zdaj bo. Ponatis pesniške zbirke Mile Kačič, čudovite pesnice, sijajne igralke, osebnosti, kakršnih ni bilo zelo veliko v slovenskem pesniškem, pa tudi v igralskem svetu. Verjetno se marsikdo od vas spomni njenih sijajnih filmskih vlog, gledaliških mogoče malo manj, to bolj tisti starejši. Skratka, Mila Kačič prihaja spet med nas in vsi, ki ste jo tako dolgo čakali, zdaj boste lahko spet dobili svoj izvod in ga imeli ob posteli, jaz ga imam, in tu in tam prebrali kakšno njeno pesem. Nekaj bi sem dopolnil, Nada, ne gre za ponatis, to je nova, razširjena, prenovljena edicija, ki je spremenjena ne samo oblikovno, ampak ima tudi dodatke o sami avtorici, Mili Kačič, se si ti zaslužila to, ker si mi pomagala. Ja. In vsebuje kaj tudi?
se sem hotla povedati, ja, da sva z Rokom razmišljala, se pogovarjala in se nama je zdelo, da je ne samo dostojno, ampak nujno, da dodamo filmografijo in poglavitne vloge gledališke Mile Kačič in njeno bibliografijo, tako da ta nov izid vsebuje tudi to in en kratek, ampak zelo intimen in zelo lep zapis igralke Nataše Barbare Gračner, ki smo jo poprosili, da napiše nekaj iz svoje duše o Mili Kačič in je to tudi z veseljem in zelo lepo storila. Tako, in če bo vse po sreči, te knjige, o kateri govorimo zdaj, bojo 20. in 21. decembra že na voljo tule v knjigarni. Ravno med tem potrjujemo še zadnje datoteke. Tajming imamo fantastičen. Lahko jaz bi samo še to dodala, da bodo v tem mesecu vsi, ki bodo prišli v našo knjigarno, ki je topla, prej rekla Sara, da je lepo, prijetno, toplo pri nas, verjetno ne samo v enem pomenu, a ne, ampak v večjih, lepo sprejeti in da jih čaka knjižno darilo, ki pa bo, če se ne motim, skrivnost, bo zavito, zapakirano, a ne? Aha, gre za tako malo eno knjigo presenečenja. Odločili smo se, izbrali smo, mislim, da 89 knjižnih naslovov, razno raznih knjig, od otroških do odraslih, kvalitetnih, jih podaril knjigarni, knjigarna jih bo zavila in v bistvu vsak kupec bo, če bo želel, lahko izžrebal številko in tako dobil knjigo presenečenja, za katero ne bo vedel, katera je, tudi mi ne bomo vedeli, katera je. To je pač ena taka ideja, da v duhu tudi, bom rekel, izstopanja iz čevlja od komajnega dobičkarstva, ne? Ni to marketing, to je čist pač neka poteza, ki mislim, je dostojna oziroma je organsko pripada nekomu, ki se iskreno ukvarja z knjigami, ker knjige seveda ne delamo za denar, ampak jih delamo za bralce, ker knjige imajo izjemno moč, ki tudi, če boste prebrali Nikolo Teslava, se vam bo mogoče vmesto trnilo, imajo lahko večjo moč, kot se noro slišijo od biokemičnega, nuklearnega in tako naprej orožja, ker zavedanje ima lahko neverjeten vpliv na našo okolico, tudi če neč ne delamo, tudi če gledamo Lao Tzuja, Brat pa stare mojstre, ne omenim še eno knjigo, ker se nismo nič dogovarjali omenili, ampak to je pa zelo posebna knjiga, sveta knjiga, ena najbolj svetih knjig, ki bo išla spomladi, upajmo, prihodnje leto. Gre za prenovljen prevod Bhagavadite izpod peresa Fanta izjemne Vlaste Pahajner, ki je že leta 70 to objavila pri mladinski knjigi, sicer so bili malo problemi, ker gre za religiozno besedilo, ne? Ampak potem je pa šla menda kar v 15.000 izvodih po tihem. Dobro, komunisti so bili tiho, ampak ta knjiga je zaznamovala hipijsko gibanje v Sloveniji. Torej, to je eno najvplivnejših besedil, je sijajno, verzno, melodično, ritmično ponovno prevedla ta zlata 90-letna gospa. Zelo obširno spremno besedo je pa napisala oseba, ki se samo čudim, prava eruditka, kljub mladosti, to je pa Nina Petek, ki se ukvarja z vzhodno filozofijo, z budizmom še posebej, že kar nekaj časa, tako da, če se vrnem v začetek tega mojega dolgega podredja, ne, skratka, mislim, da se ne bomo mogli izogniti tako manjemu duhovnemu, da mogli kar pogumno van stopiti in se zavedati izjemne moči, ki jo ima lahko tudi branje, knjiga, zavedanje, lepota, glasba in tako naprej, ne, zaradi tega to delamo, tako da kar mirno naprej. Danes sem dobila en mail od našega dragega Branka Gradišnika in sem na poti sem na avtobusu, priznam, na telefonu brala spremno besedo k eni novi knjigi, katere naslov in avtorja sem pozabila, ampak je pa zelo zanimivo, govori namreč o tem, zakaj je bilo toliko denarja vloženega v raziskovanje nevroznanosti in kaj ta nevroznanost v povezavi z nekaterimi stvarmi, ne bom zdaj šla na dolgo in široko pomeni, ampak hotela sem reči to, da se lahko s takimi knjigami borimo tudi proti vplivu
ki ga imajo prek nevroznanosti in drugih transmiterjev, a ne, želijo imeti na, na naše možgane. Tako da, ja, Sedaj, ko je pa Nada omenila Branka Gradišnika, pa si ne morem pomagati, da še jaz malo porušim ta naš perfektni časovni okvir. In namreč Branko Gradišnik je že prevedel, to je zelo obsežno prevajalsko delo, velik podvig, roman Zadnji človek, Mary Wollstonecraft Shelley. To je pa tudi še ena klasična mojstrovina. Ne. Recimo Tibor Hrst-Pandur, ki smo ga danes parkrat omenili, je v enom od teh svojih zgodnjih zapisov, zgodnejših zapisov, ima en stavek, ki sem se ga prav spomnila prej, in sicer, kdo se te je zares dotaknil iz blebetanja stoleti? Ne. Toliko v bistvu enih besed, kupi literature, kupi napisanega, ampak kdo se te pa res, res, res dotakni, ne? In jaz mislim, da imamo na sanjah kar nekaj takih del, kar je seveda vedno osebna izbira. Mislim, stvar nekega splošnega, gotovo literarnega konsenza, ampak hkrati globoko intimna zadeva vedno, ne? Kdo se te pa res dotika. Mi upamo, da nekaj takih knjig je. Mogoče povejo Mary Shelley, da sem radovena, da bojo še gledalci vedeli, mogoče več, to je avtorca Frankensteina, pisala je leta... Ja, ne, mislim, gre za... Ne, jaz, uprosti, ko se smejem, ampak jaz, veš, zakaj jaz nočem govoriti še o tej knjigi. Ja. Zato, ker imam take lušte in jo hočem čim prej prebrati in če ne govorimo o njej in ne mislimo o njej, potem sem malo manj nepotrpežljiva do tega, kdaj bo končno išla in kdaj jo bom lahko kako začela brati. Kako je že Wittgenstein, o čemer se ne da govoriti, o tem je treba močati. Ja, sem veš kaj, različni filozofi imajo zelo različne interpretacije tega stavka, tako da, ja, če začnemo, ja, če začnemo o tem, bomo tukaj do šestih. Bomo januarja več o zadnjem človeku, mogoče smo pa samo to, da smo vzbudili iskrico zanimanja, ker je pač izjemen roman iz... čas, ona je pisala v obdobju romantike, ampak zelo času, v bistvu... Je Prešeren kar s pisavici pisal, ne? V bistvu zelo s pogledom na 21. stoletje in je, ne vem, nekako zaslutila določene stvari in več o tem romanu zagotovo prihodnje. Hvala. Ja, ker ne bomo tukaj do šestih, se bomo pa ob šestih vrnili. Vas vse, tiste, ki nas spremljate uživo prek spleta in tiste, ki ste tukaj z nami uživo, vabim, da pridete na... pogovor, ki smo ga pripravili z doktorjem Božidarjem Debenjakom ob izidu Lutrove poslanice Farerjem, da pridigajo zoper dobičkarstvo, seveda pa kot star filozof, mislim, da lahko rečem star, ne bo prav nič užaljen, ker je krepko že presegel 80 let, ampak je še vedno zelo živega duha, bo pa spregovoril tudi o marsičem drugem, ne samo o knjigi, ki jo je prevedel in za katero je napisal spremno besedo. Kajti, če spremljate medije, tu in tam se Božidar Debenjak tudi oglasi s kakšnim pismom bravca in zelo, zelo zadane žebljico na glavico, skratka, zelo pozorno, pomno in analitično spremlja dogajanje v našem trenutnem svetu. Tako da verjamem, da bo pogovor z njim zelo zanimiv, da bo odprl marsikatera obzorja. Morda nam bo uspelo tudi ugotoviti, zakaj so se sfižile vse te velike misli 20. stoletja, zakaj je razsvetljenstvo odklenkalo in kako od tu naprej. Hvala vsem, ker ste bili z nami. Jaz sem lučka med